Ko povsem objektivno in neobremenjeno pogledamo določene fenomene v Sloveniji, je vse skupaj nekako podobno nekemu kaosu. Vemo, da se nam dogaja kriminal, korupcija, zlorabe, dejansko ali celo predvsem na uradnih nivojih. Lahko rečemo, vsi vse vemo, vsi vse razumemo, kaj je narobe, ampak ta fenomen, ti procesi tečejo naprej. In tukaj se pozna ravno to, kar sem omenil prej. Dokler si bomo zase mislili, da smo za hlapce rojeni in v hlapce vzgojeni, bomo vselej verjeli, da je nad nami nek gospodar, ki nam prepoveduje biti realni mi. Sreče človeku ne more dati niti sistem, niti država, niti politična stranka. Srečo si človek lahko ustvari samo sam. Kartel. Kaj želim povedati s tem? Da si hlapec niti približno ne pomeni, da si neumen, malo umen ali nor, pomeni, da si onemogočen v svoji realizaciji. Se pravi, hlapec je nekdo, ki opravlja dela in opravila za nekoga drugega. Hlapec je dejansko slabšalnica, je nekako za določeno stopnjo privzdignjeno od sužnja. Ni trpinčen, ni bičan, ni mučen, je pa zaničevan. Ali ne počakaš, da izvemo, kdo nam bo gospodaril? Bog vedi, če bomo se ljudje lasajo. Nazadnjaštvo je dobro. Naprednjaštvo je dobro. Najboljše pa so debele pičke. In glede na to, kako smo mi v lastno kulturo pletli ta za hlapce rojeni v hlapce vzgojeni, si dejansko sami povzročamo zelo veliko dozo tega gorja, ki ga doživljamo. In v nadaljevanju tega videa se bomo dotaknili problematike, analize problematike, predvsem pa, kar je bistveno, rešitev. Še enkrat poudarim, ko opazujemo ljudi, ko debatiramo, ko opazujemo debate, vidimo, da je, če se izrazim takole pavšalno, vsem vse jasno, ampak rešitev in reševanja težav in problemov pa ni. In tukaj je naš temeljni problem. Znanje, zavedanje obstaja, reševanje pa ne. Cankar, narod si bo pisal sodbo sam. Ne frak mu je nebo in ne talar. In na ta način, ko se nahajaš v neki situaciji, ko nekaj veš, se nečesa zavedaš, a vendar le ne ukrepaš, potem prične problem preraščati. Preraščati meje sprejemljivega in potem problem dejansko postaja tvoja realnost oziroma naša realnost. In dlje, kot gledamo stran, večji ta problem bo in daljša bo pot nazaj. In tega se je treba zavedati. Drugi nauk. Na prvo mesto v sebi moramo postaviti sebe.